In to je zelo preprosto, kako lahko imaš srečnega moškega. Kao prvo, strijazni se s tem, da ko gre hcat, da boš pobrisala školko, pa je dol zaprla, ok? To je simpel, ni? Brez da težiš! Brez da spet si hcal po školki, ja p***a že 20 let! A ne, mislim, pa nisi je zapr, pa vem, p***te, pa ti veš, in kaj gre zdaj, ko grem hcat, hoj za mano gledat, če je zapira. Pa te jo zapri! Pa, a veste, koliko je tu konflikt? Verjajte mi, to je brezvezen konflikt. Samo greš za svojim možem, vzameš papir, pobišeš, rolo pa zapreš. Simpl. Naslednja stvar. Pa naj ti ne bo krona z glave padla, ti boš gate, ki jih je pole koša fukno dol vzela, pa jih dala v koš. Moški, kjer jih da gate? V pole koša, na mesto koš. Dajmo roke dvigne. Pa poglejte, pa zakaj ljubi jezeš je pa koš tam? Ne. Ker je bolj prijetno, ker se vohamo jih lahko malo. Zdaj ti razloži ženski, zakaj vržeš gate stare zraven koša, ne v koš. A lahko to razloži? Ne more mi razloži. Ampak tak je, ne vem, ali ne morem dvigniti, ne gre. Ter jaz gledam, pa ko jih še imam dol, pa si mislim, se vem, da bi jih mogel dati, pa ne gre. Pa vem, da bo čez 5 minut prišla, pet si gate zraven koša vrgo. Ja, pa idi tja, idi tja, vzemi gate, povohaj, če ti je, vrži v koš, dol zapri, čist preprosto. Ja, tato začela kuhati, veš? Pa še kaj, pa še ena stvar, p***te, če ni mize, če je jedo, pa če ni mize, pospravo, pa vzemi krožnik, pa ga daj v kumilalno korito, ne mojte ti. Sem ti rekla, da pospravljaš za sabo. Či ne bom, razumeš? Ne bom, težko je, kaj ne razumeš. Ne morem krožnika, ko sem se najedo. Kralj, lev, ko se naje, je zmatran. Razume? Kralj rabi počitek. Jaz, ko se najem, lahko še samo noge dvignem, se vležem. In nič drugega ne rabiš. Veš, kakaj ljubezni je pol to. Samo priješ, rečeš, a je bilo dobro. Rečeš, ja. Vzame, a si vse pojedo? Ja. A lahko odnesem krožnik? Ja, hvala. Pa lepo, pa piše, a še eno kajico, še vodo? Ne, hvala. Kaj si ti nor? Se zamisliš? Trikrat na dan me ne bi težila. Trikrat na dan smo že bila v konflikti. Si zapisala?